Sistem EasyLink lahko uporabljate za poslušanje radia in svojih najljubših skladb. Radio je dostopen v glavnem meniju. Izbirate lahko med tremi načini: frekvence, seznam in prednastavitve. Z načinom frekvenca lahko s pogledom izbranega frekvenčnega območja samodejno ali ročno iščete radijske postaje. V samodejnem načinu preprosto pritisnite ta gumb naprej, nazaj, da izberete naslednjo postajo. V ročnem načinu večkrat pritisnite v polju s frekvenco, kot je prikazano. Način seznam je zelo uporaben, če poznate ime želene postaje. Imenski seznam postaje je prikazan v abecednem vrstnem redu. Izberete jo tako, da se preprosto ustavite na želeni postaji ali jo tapnete. Način prednastavitve pa vam omogoča neposreden dostop do seznama priljubljenih postaj. Če želite shraniti postajo, pritisnite logotip postaje, ki jo trenutno poslušate, ali pritisnite ta gumb in nato izberite številko prednastavljene postaje. Shranite lahko največ 27 postaj. Pritisnite ta pojavni gumb na zaslonu radio, da odprete nastavitve radia. Tukaj lahko vklopite ali izklopite te funkcije: radijsko besedilo, regija in promet. Če želite, da se med poslušanjem programa prikažejo besedilne informacije, na primer naslov skladbe, vklopite radijsko besedilo. Če vklopite funkcijo regija, lahko isto radijsko postajo poslušate na dolgih razdaljah. Zvočni sistem bo samodejno spremljal spremembe frekvence, da ne bo prišlo do prekinitev. Vklopite lahko funkcijo promet, če želite samodejno prejemati prometne informacije nekaterih radijskih postaj. Ne skrbite, tudi če poslušate glasbo iz drugega vira, kot je ključek USB, se bo predvajanje samodejno začasno ustavilo vsakič, ko bo postaja predvajala prometne informacije. Prek priključka USB, vhoda za slušalke ali povezave Bluetooth lahko poslušate svojo izbrano glasbo iz pomožnega vira. Odprite meni Glasba. Za neposreden dostop do zvočnih datotek morate preprosto izbrati vhodni vir, povezan s sistemom. S tem stikalom za volanom lahko zamenjate skladbo ali radijsko postajo, nastavite glasnost in zamenjate vir predstavnosti, pri tem pa vam ni treba odmakniti pogleda z ceste.